10. oktober. Pribavljam kot vidite, lejte. Ob plajene kaminu. Pogledaj to kolekcijo danes. Danes je caj, da nabavim najhujši kamero, najnovejši model GoPro 12, najnovejši stojalo na kamero, to še kot na glavo, plus kamero in za bicikle, za kolo, to je pa dodatna zaščita guma, to je pa 128 giga spomine za kamero. Poglejte, to je edino pri Vautku. Zdaj bomo to pogledali, kaj je. To je nožič od Perkota, človek, čudežni deček iz Dolenje vasi, Lenart Perko, iz znanega slikarja Perkota. Ovdje nožič brija, riže, to je cela britev. Poglejte to. Da odpremo ven. To je vse profesionalno zaprto. Samo pogledajte, kako se to odpretlo. Samo pogledajte. Poglejte to. Najnovejša kamera na stavki polnilc. Baterija. Vidite, GoPro 12, to bomo pol raziskali, to je držalo za kamero, to sploh ni debate, nožeč brije od čudeža rdeča Lenarda Perkota. Tam pogledajte držalo, pogledajte, tole je pa. To ima za na glavo, za na bicikl, kamero, to je vse vrhunsko. To je za kolo, to je pa za na glavo, ne vem kaj še to, pogledajte to, in nosi za kamero. To je vse profesionalno, to je kartica spominska, to je pa dodatna zaščita, dodatna zaščita za kamero, čeprav je kamera bodo tesna, da se ne povudo, to je pa dodatna zaščita, evo ti guma, čeprav je kamera bodo tesna, 10 metrov pod vodo, da bo to morje bilo kaj, vrhunska kamera ti usmerja vse, kar je možno. Moram pa nekaj povedati, vse to je odprl nožeč Lenarda Perkota, čudežni deček, ki se govori o njem iz Dolenje vasi. Naslednji nakup bo pa ozvočene, tako ozvočene, da se bo cela vas tresla in okolica. To bo pa naslednji kup, samo pri Vautku, ko bo ozvočenje Vautek navil, bum, ima da vas rohni. To je samo pri Vautku. Zdaj pa še moram predstaviti še eno stvar, ne se pozabiti. Poglejte, kaj sem danes daril dubu. Zelo hude feferone, ki težko ga prijeti, gledajte ga. Poglejte, samo poglejte, Karolino Reaper, izdeljek, komu ni para, to ga je delal oče od tistega, ko mi je poslal. Ba je, da je to zdomžal, ne vem, ampak, gledajte, poslal mi je pismo, lepo poglejte pismo. Pismo mi je poslal in želim, da nekaj do mene pridejo, da kakšno besedo rečemo,
naredimo en dober piknik, da se pogovorimo. To je neverjetno, res neverjetno. To je samo pri Balku. In zdaj, ko vam kamero, bom lažje snemal, ali sin vid gal, to balans, to je neverjetno, to je sam pri Balku. Sam pogledajte, pa to je neverjetno, pa to ne moreš verjeti. Je to mogoče, seveda je, zato ker je pri Balku. Ta izdelek je koštal 712 evrov, naslednjič bo ozvočene, ko bo ga edini, en edini, nažgal, se bo cela vas resla. To je samo pri Bautku. Opa! Vse to je odpor nožeč izdelavo Lenar Perkota, ko se govori po vsej obli, da je to čudneži deček Lenar Perko, ki živi nekje do Lenje vasi, pri Cerkvici, kje drugod, ko Lenar Perko. Nožeč je kot britev. Kot britev, zdaj pa do edini, alfa. Op, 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 op. Alfa samec. Pa se vidimo še prej pri Bautku. Opa!